Za kamerami in mešalno mizo študenti medijske produkcije, pred njimi študenti ekonomije, ki pičajo oziroma naložbenika v 3 minutah prepričujejo, da je njihova poslovna ideja dobra. Vse to pred ljudmi v nakupovalnem središču in vse v živo na spletni strani šole. Skupaj delajo na podjetniških idejah, skupaj se medici se učijo malo ekonomije, malo podjetništva, kar jim bo zelo prav prišlo, ker bojo več ali manj vsi bolj samozaposljivi in bojo šli v podjetniške vode. Ekonomisti pa dobivajo znanja iz tega medijskega področja, kako kaj oblikovati, kako, zakaj je pomembno, kakšen filmček promocijski narediti. Moja naloga je, da tamle za mešalno mizo dam v bistvu potem v živo grafiko in seveda videoposnetke, ki smo že prej posneli v šoli. To vrstno prenašanje teoretičnega znanja v prakso je tako za študente medijske produkcije kot ekonomije zelo pomembno. Ker v bistvu gre za javni nastop, gre za javno prireditev in tudi za oddajo v živo, za prenos in to je nekaj, kar se s tem redko daj srečajo. Zdi se mi, da je tu neka nuja, gledam tudi, da vsi želimo to delati cel življenje in da je to le enkratna priložnost. Pri praktičnem delu se v bistvu največ naučiš, no, in največ se naučiš na napakah. Ne. In tudi recimo tak dogodek tukaj danes, ne, ki je izjemno velik izziv in zahteven, tudi če bodo kakšne napake, na teh napakah se bodo ogromno naučili in drugič teh napak več ne bo. Pri projektu Podjetniško razmišljanje imajo tudi podporo Razvojnega centra Novo mesto.